za publiku, je na unih strani. Tu da, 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 svobode zarje se rodile u noći i njena raz so žrtvu doći. Porod življenja, smrt je rodilica. To so besede Otona Župančiča, belokrajskega pesnika, od kjer je, od kore je odšla 6.1. pred 80 leti na pot 14. divizija. Pozdravljeni vsi, ki ste prišli v Gračnico v častit 14. divizije. Zaradi dežja bo svečanost malo skrajšana, pa vendar je še spoštljiva, ker pred dvema urama, ko smo se tudi začeli zbirati, da še deževalo in vodbe, ne bo pa še nekaj drugih stvari. Tako da, prosim za razumevanje. Začela je današnja spominsko svečalnost Terezija Potoča Kočevar. In med nami zdaj pa ter pozdravljam borce za vrednote narodno osvobodilnega boja in še posebej pozdravljam pozdravljeni rojaki tukaj padlega narodnega heroja Badovinca iz Metlike, pozdravljena tudi delegacija Združenja antifašista i boraca Narodno slobodilačko prata kantona Sarajevo, med nami so tudi pripadniki revirske spominske čete. Kar nekaj desetletij se okrog 12. februarja zbiramo na tem mestu, da počastimo spomin na dogodke v tej dolini leta 44 in prihod 14. divizije do kraja. To, kar se je dogodilo 12. februarja 44, to je pred 80 leti popoldne tej dolini, sodi prav gotovo med najbolj mračna dejanja nacističnih okupatorjev pri nas. Pa v tem verjetno kasneje kaj več. Sledi pozdrav prisotnih, zdaj bom pa več jih naštev, pa ne me prekinja skos, kaj bomo na koncu vsem skupaj zaposlali. Med nami lepo pozdravljam ministra za gospodarstvo Matjaža Hana, župana občine Laško Marka Šanteja in župana Radič Tomaža Režuna. Pozdravljam predstavnike Slovenske vojske iz vojašnice Celje z njihovim poveljnikom majorjem Andrejem Ližnarjem, predstavnike policijskega združenja Sever in predstavnike veteranskih in častniških združenj. Med nami pozdravljam tudi podpredsednico Zveze koroških partizanov iz Avstrije, Mojca Poletnik. Prav lepo pozdravljam tudi prapočake gorčevskih in veteranskih. Oče je bil pred 80 leti podporec v tej dolini. Zdaj pa živ za ploska. Spominskim obeležjem narodnemu heroju, Badovincu in otrokom živega zidu, ki jih simbolizirajo ti delokoli cvetovi, od katerih zlomljeni cvet predstavlja padlega šolarja Ivana Lapovnika, počastimo najprej spomin na vse žrtve za svobodo z minuto tišine. Tirno! Slava jim. Sedaj pa prosim delegacijo pogodnikov, delegacijo iz Metlike, delegacijo iz Sarajeva, da položijo venc
cvetje in sveče. Sedaj poprosim poveljnika pohodnika, iz Minike, prijatelji iz Sarajeva. Sedaj pa prosim poveljnika pohodne enote Stojana Streharja, da poda poročilo. Tovariš predsednik, pohodna enota, društvo za ohranjanje spomina na pohod 13. divizije Laško, vam iz 3-dnevnega pohoda svetlanega pravnika prinaša lepe pozdrave. Pohod je potekal brez problemov in brez poškodb. Raportira poveljnik pohodne enote Stojan Strehar. Zaprosimo še enkrat pohodnikom, no. Če ne bo držav, bom na tom stekali vidite še 3 stavke v pohodnikih povedal. Sedaj pa vabim k nastopu spet Terezijo Potočar Korošec, če sem si prav napisal, bo povedala pesem po 1000 leti. V pesmi Karla Destovnika Kajuha z naslovom Po 1000 leti se v pesmi razodeva vera v vrednoto človečnosti, ki bo porojena na razvalinah starega sveta. To je Kajuhovo karljivo, najdragocenejše moralno sporočilo njegovih pesmi. Let 1000 in ne samo 1000, 2000 in še del, smo hlepeli, hlastali po tebi, ti leto poslednjih računov in prvih sadov. Ti, ki v srcih te sužnji nosili, ti, ki tlačani se zate sebili in ki o tebi smo vsako jesen govorili. Vsako jesen, ko je bil svet prav tak kot grobišče, takrat smo si mislili. Kmalo nas sreča in pomlad obišče. To leto bo naše in naša bo leto spomlad. Prišla bo tako, kot je prišla enkrat, a vendar drugače. O, cvetjem, a s puško na rami, letos bo boju prišla in s kosami, s katerimi bomo plevel pokusili in z rokami prišla bo, ki z njimi iz kamenja bomo gradili, iz kamenja tega sveta, ki tedaj ga bomo zrušili. Zato bo to leto le naše in naša bo letos pomlad.
tako kot lani nas tudi letos želi pozdraviti župan občine Laško Marko Šantej. Lepo pozdravljeni na današnji slovesnosti tu v Dolini Grašnice. Še posebej me veseli, da lahko med nami pozdravim tudi gospoda ministra, ministra za gospodarstvo, župana občine Radeče, posebej lepo pozdravljam slavnostnega govornika, častnega občana dr. Rafaela Cajhna, vse ostale visoke goste, predvsem pa vas, pohodnike in pohodnice, ter člane društva za ohranjanje spomina na pohod 14. divizije. Nevodoma pomem, da sem letos izpolnil eno tako dolgoletno željo. Pred nekaj več kot 20 leti na tem mestu, ko je bilo precej bolj mrzlo vreme, ko je zapadlo kar nekaj snega in ko sem še kot član godbe tu nastopal na tej slovesnosti, smo se z nekaterimi godbeniki dogovorili, da vsaj enkrat pa se moramo tudi mi udeležiti pohoda 14. divizije, zato da nekako izkusimo tisto, kar so izkusili takratni borci. Hudo zimo, sneg, trpljenje, ni bilo toplega čaja, toplih oblačil in takšnega luksuza, kot je danes. In izjemno vesel in ponosen sem, da mi je letos uspelo se udeležiti vse ene krajše etape od Prijevorja do Planine pri Sevnici, sicer ne v takšnih ekstremnih razmerah, a vendarle človek hitro začuti ta utrip pohodnikov, ki ga društvo ohranja. To je en takšen majhen prispevek k temu, k tej počastitvi borcev 14. divizije, vseh tistih, ki so se borili ne le za lastno obstoj, temveč tudi za obstoj celotne Slovenije, Slovencev, naše kulture in pa naše identitete. Kaj pa predstavlja društvo in ta pohod danes, 80 let zatem? Pomembno je, da znamo takšne dogodke in takšne pohode umestiti v današnji čas. In ta pohod predstavlja ne le počastitev na spomin borcev, predstavlja tudi medgeneracijsko druženje pohodnikov, predstavlja eno tako prijetno gibanje v naravi, opazovanje lepot Kozjanskega od Sedlarjevega pa sem do Doline Gračnice. Ima tudi močno kulturno noto in pa predstavlja povezovanje tako med občinami na trasi, med Podčetrtkom, Sevnico, Šentjurjem in Laškim, med kraji na poti, predvsem pa med vsemi ljudmi. Tako med vami, pohodniki, ki se tega pohoda udržujete vsako leto, kot tistimi, ki se pohodnikom pridržujete vsako leto na novo, in pa tudi domačinom, ki vas vsako leto toplo sprejmejo, pogostijo in pa pozdravljajo na poti. Zaradi tega je ta pohod edinstven in prepričan sem, da bo takšen tudi ostal. Na tem mestu se zato iskreno zahvaljujem vsem organizatorjem pohoda, članom društva za ohranjanje spomina na pohod 14. divizije. Zahvaljujem se pripadnikom Slovenske vojske, ki pomagate tako logistično, kot tudi, da nihče na pohodu ni lačen, in pa vsem kulturnikom, vsem nastopajočim, ki skrbite za to kulturno noto. Hvala vam, vsem skupaj pa prijeten preostanek današnjega dneva in pa prijetno preslavo. Srečno. Hvala županu, sedaj je pa na vrsti moški pevski zbor Laško. Srca. Ubodno štiri daj
trpljenja in gorja. Takrat bo 14. znakomito stopala. Takrat je armiti postala vrsti divizij, ki so borile se za boljše in srečnejše dni. Marko Šantel, spoštovani župan
občine Radeče, Tomaž Ržun. Spoštovani gospod minister za turizem, gospodarstvo in šport, Matjaž Han. Spoštovane borke in borci narodnoosvobodilnega boja, spoštovani predstavniki in predstavnice veteranskih in domoljubnih organizacij, spoštovani predsedniki in predstavniki Slovenske vojske, pohodniki in praporščaki, spoštovani gosti, domačini in ostali prisotni. Prav poseben pozdrav gre v čast Društvu za ohranjanje spomina na pohod 14. divizije Laško. Dovolite mi, da vas vse skupaj še enkrat prav lepo pozdravim in se zahvalim organizatorjem današnjega dogodka za zaupanje in povabilo. Danes smo zbrani na spominski slovesnosti v Grašnici na mestu, kjer je padel narodni heroj Ilija Badolinac, komandant 1. bataljona Šercerjeve brigade. Tu je leta 1983 pesnik, pisatelj in ljubiteljski kipar Rudi Stopar postavil še spominsko znamenje za otroke, udeležence živega zidu. Svojevrsten spomenik v obliki telohovih svetov simbolizira pričetek pomladi. En svet leži na tleh in simbolizira ubitega otroka, dva zlomljena svetova pa ranjene otroke. V živem zidu je bilo udeleženih okoli 20 do 25 otrok, ki jih je nemški okupator postavil za svoj ščit v strahu pred partizani. To je bilo 12. februarja leta 1944. Bil je zadnji dan 1. poletja. Otroci so se sreč vračali s finske predstave, Nemci pa so se premikali po dolini Grašnice, da bi presekali pot 14. divizije. V napadu je bil ubit 13-letni otrok Ivan Lapotnik, 4 otroci so bili ranjeni, ostali pa ne poškodovani. Ta nagnusni postopek Nemcev in uporabe otrok za živi ščit za varovanje njihove vojaške enote je bila nizkotnost in ošabnost najnižje vrste. Potrebno je podariti, da je ta točka le ena izmed mnogih postajališč in vsakoletnem spominskem pohodu po podne 14. divizije, ki ga organizira in vodi Društvo za ohranjanje spominov na pohod 14. divizije Laško. Danes se z vsem spoštovanjem poklanjamo spominu na pomembne dogodke iz najtežjih časov za slovenski narod, časov druge svetovne vojne, v kateri so sile zla povezani ne v naciji, fašistično koalicijo povzročile strahotno vojno grozoto narodom Evrope in sveta. Tudi naš mali slovenski narod viden za načrtno uničenje in asimilacijo. Zato ni naključje, da so slovensko zemlje okupirali in razkosali nemški, italijanski, mađarski in NDH-jevski okupatorji. Prav tako ni naključje, da je nažalnega 20. aprila svojim veljakom, ko je obiskal Maribor, prav prodešel skliknil. Naredite mi to deželo zopet nemško, kot je ta dežela kdarkoli pred tem bila nemška. Takrat se je po hudem vremenu neverjetnega nasilja in hudega terorja okupatorjevi sil pobijanja nedolžnih civilistov, množic izseljenih, izgnanih, poslanih in separatistov katoliča in vseh tistih, ki so jih hoteli vzeti dostojanstvo in materin jezik, slovenski narod organiziral novo prvo, ter pod doktrinjem osvobodilne fronte ustvaril izjemno odborniško gibanje, katerega udarna moč je bila mogočna in slavna partizanska vojska. Upor proti okupatorju in narodno osvobodilni boj med drugo svetovno vojno sta bila najpogumnejše dejanje v vsej zgodovini slovenskega naroda, ki je razumel, da mora svoj obstoj in svojo prihodnost braniti za orožje v roki in za ceno tveganja življenj svojih sinov in hčera. To je bila junaška epopeja in izraz visoke politične zrelosti naroda
doseženega fašistov putem vojnem času. Dobrih 80 let je že od tega, ko je na podlagi odločitve političnega in vojaškega vodstva odloženo o pohodu 14. divizije na Štajersko v pričakovanju ugodnih zimskih razmer. Ocenjevalo se je, da bo ta čas odločen za mobilizacijo na Štajerskem in na Gorenjskem, obenem pa je bilo vodstvo narodno-osvobodilnega boja na podlagi stanja na svetovnih bojiščih prepričano v hiter zlom nemške vojske. Temu so sledile temeljite vsestranske priprave divizije za njeno organizacijsko, vojaško, kadrovsko, zavezno in bojno usmeritev. Posebno skrb so namenili saniteti, posebne opreme in obutvi ter psihološki pripravci. Divizijski kulturniki pod vodstvom izjemnega pesnika Karla Tometa Kajuha so bili brigadnimi in patronskimi kulturniki zadolženi za vedro razpoloženje med borci. Za izbranimi borcami in borci pa so tudi vadili na sobe za mitinge namenjene vendovalstvu s katerimi se je zbrali na pot. V mnogih bojih preskušena 14. divizija imela svoj sestavi tri velike brigade, Toneta Tomšiča, Ljuba Šercera in Jerka Bratiča. V njenih enotah je bilo v začetku pohoda razprejeno 1112 borcev. Divizija je bila dobro oborožena in pripravljena. Tako je 14. divizija 6. januarja 1944 krenila iz Belokranjskega Suharja na preko 500 km dolgo potke po Vivodinu je trokov za Prvopolja, Moskovine, Kalnika in Zagorja. V noči med 6. in 7. februarja 1944 je predsednarjeno prečno razhodno in stopila v Štajersko pravzaprav do območje takratnega 3. rajka kot prva zavezniška enota. V ledenem mrazu in visokem snegu je divizija soočena z nekajkrat močnejšim sovražnikom, bojevala težkim pomembnim bitkom. In samo naštejem se novo pohod, Otrovnice, Krasnice, Miško Podravine, Kravne, Bele Vode, Mozirske planine, Smrekovec, Belokres, Kraško Polo, Paški Kozjak, Kasaliče in druge kraje so želi spomeniti tistega časa tistih težkih bojev, izmerne taktike in neštovečnih naporov, ki so jih prešile borke za najbolj neugodnih vojnih razmer. To je stvarnost in legenda herojstva, ki bo večno živela med nami in jo bomo prenašali in zaslužili rok kot skrajno vrednoto. Ko sem že omenil, je bila ena najpomembnejših točk na poti divizije do dokončne zmage prav Dolina Gračnica. Za zavarovanje prehoda 14. divizije preko Rimskega in potoka Gračnice so bile postavljene dve zasluge in se stale Šercegove in Gračnicove brigade. Za zasedo z Rimskim poklicam je šel prvi bataljon Šercegove brigade, v smeri proti Jurkovcu pa so bile zasedene enote od Gračnicove brigade. Prehod divizije je osebno nadzoroval na mestu poveljnika divizije Tone Vidmarjuka. Na cesti so Šercegove, ki jo je nadzorovala zaseda Šercegove brigade, se nekaj po 16 uro popoldne pojavila kolona 40-50 Wehrmachtov iz Steinbrove bojne skupine, ki je hitela proti Jurkovcu. Pred sabo pa so vodili živiči skupino osnovnošolskih otrok. Prizori je borce osupnil, da so se prvi znašli v zračnem položaju. Po krajšem oklevanju je poveljnik prvega bataljona Šercegove brigade Ilija Gavrilina vseeno dal poveljnik za napad, otroke pa so se časno pozval naj se zaklonijo. Šercegovci so germansko predhodnike razbili, jedro Štajerskove bojne skupine pa je vključil v zasedo najnižje vojno zvezo v svetu. Zaščitnica divizija je bila prisiljena domači. Sreča pa je bil takrat, kako divizija pred obratnikom,
pokazal so izkopno in odlično smo pisal, ki so zgodili svojo odpravljeni in živi s tem za svojo obrambo. Svoje poslanstvo iz 9. divizija na nadaljne pobodo opravila na najboljši moči na tem, kljub zelo hudemu izgovoru. V postroju po veliki moči ofenzivi na Graški gori 22. marca 1944 je bilo le 548 borcev. Na terenu po hišah, bolnišnicah še 117 borcev. Desetkrat je bilo poslanih v Kozjansko geto. Po tem prikazu je ostalo živih 698 borcev. Več kot bo kot bolnica je pridobila življenje. Prihajajočo pomladjo je še močneje zaskrbelo partizansko gibanje na Kitajskem. Zadnja pest partizanov njene 14. divizije je iz dneva v dan prekrila svojo sestavo in bojno moč, ker nadaljevala z uspešnim bojnim delovanjem v sestavi, v kateri je bilo že oktobra meseca 1944 2347. Njeno slavno pot so opisali na kratko tudi tako. 14. divizija je bila nekaj posebnega med vsemi narodno zgodnimi enotami. Povsod, kamor je prišla, je napravila na ljudi izjemen vtis in bila z navdušeno sprejeta, pa naj si bo to na Hrvaškem, Štajerskem ali Koroškem, kjer so se ljudje vlikali po koncu druge svetovne vojne, zaradi odhoda 14. program na nove naloge, ko so jo kljub proslavljanju osvoboditve poslali v Vojvodino po odločitvi takratnih vojaških vojsk. Globoko sem prepričan v to, da takih ljudi, takih borcev ne manjka danes med našimi generacijami, tako smo delovali tudi v času osamosvajanja in dobrovoljnih zastojenja leta 1991. Tako bi delovali mnogi danes ali jutri, ki bilo prepredno in bi nas čorkoli nasilno ogrožil. Prepričan sem, da kljub dnešnjim časom recesiji in postavljenim uspešnosti med nami veje spoznanje, da lahko skupnimi močmi premagamo najzahtevnejšo oviro. Premagati moramo balast. Zato mora biti zaupanje v našo skupno moč in skupno sodelovanje temelj, na katerem lahko gradimo lepšo in boljšo prihodnost zase in za mlajše rodove. Razmere v družbi v našem času niso idealne, bolje ne bodo in ne morajo ostati. Spoštovani, isto na koncu bi rad spremnil svoj nastop z mislijo, da nam bo zavedno ostalo do srca pomin na legendarne partizanske vojne, njihovo težko in uspešno bojno pot in na lepe borbene pesmi, med katerimi je naša pravi posega posebej kolega tista znana, Kajnikova. Himna 14. divizije, ki začenja Kajnikova. Zaprovi pesem Borb in zmage preko Kmajngora. Zaprovi pesem divizije 14. vsega. To se je dogodilo, to se je uresničilo in mislim, da je čas, da tudi s skupnimi močmi vsi skupaj poskrbimo, da se odnosi v naši domovini veki Slovenije popravijo in postavijo na boljše osnove. Rad bi pa samo še nekaj povedal. 14. divizija je šla leta 44 to osrbče nemškega tretjega rajka. Zato, da bi pomagala lastnim ljudem, da bi pomagala Slovencem, ki so jih potlačili, ki so jih asimilirali, ki so jih izseljevali, pošiljali v koncentracijske taborišče. In nehote, v tukaj nastaja primerjava za situacijo v Gazi. Svetovna javnost, pa tudi mi, ne v takšnem smislu, kot bi lahko, ne naredimo vsega tizga, da bi to na gnusno tragedijo in ta genocid v Gazi preprečilo. Mislim, da bomo to moči in tudi znanja in tudi govoriti o diplomatske spretnosti, da bomo dali še kanček modrosti
to smjer da se ta strategija priključi, što znaju da smo mi sami svojim odlučivanju, svojim odrastanjem u narodu znali pomagati. Hvala lijepa. Vsak še malo potrpno, no. V besedi vabim še Terezijo, Kotočar. Njegova pesem Ljubezen v viharju. Nič ne sprašuj, odhajam. Dolgo, dolgo želel sem te, toliko, da objel sem te, daj mi roko. Ko po gorah mesečini hodil bom, bodo spomini mi šepetali. Tam na dvorišču, sredi sivih hiš, z roko na čelo prislonjeno, glavo na lahko sklonjeno, udaljo strniš. Ljubo, če vrnem se kdaj iz viharja in boja, z mano se vrne mir. Če pa ne pridem nazaj, kdo ve, morda kak večer, ko bo ves tih in svet, vrne se kakor izdi, tebi pa pesem moja. Menil sem iti tja, tja gora, pa si z mano šla. Ljubica z mano, kaj? Tja gora, zvabil nite na to pot, na to dolgo pot, kak preširen falot. Zvabila ni na pot, na to svetlo pot mesečina. Nek samoten večer, potrkala je na dver in povabila te na to pot, na to težko pot, domovina. Smrt fašizmu! Svoboda narodu! Sedi in mikrofonu vabim tovariša Mirsada Čatiča. In obljubu, da bo na kratko povedal. Ponosni i časni učesnici pohoda posvećenoj legendarnoj 14. diviziji, uvaženi gosti, zvanice. Dolazimo iz Sarajeva, slobodarskog grada. Dolazimo jer želimo da vam odamo priznanje. Priznanje iz onog što vi radite, a posvećujete pažnju antifašističkoj i partizanskoj tradiciji, naročito tradiciji legendarne 14. divizije, dolazimo da vam izrazimo zahvalnost za sve ono što slovenački narod radi u ovom vremenu na očuvanju antifašizma. Dolazimo jer i želimo svima vama da iz slobodarskog Sarajeva uputimo čestitke, lijepe srdačne pozdrave, velik zagrljaj i da nam dugo i sretno živite u vašoj Sloveniji. Hvala vam!
takvih stvari imaju zadnju besedo ženske. Zato vabim k mikrofonu podpredsednico Zveze koroških partizanov iz Celovca, Mojco Koletnik. Dragi prijatelji, tovariši, tovarišice, poštovani častni gostje, včasih sem pokorakala z vami tukaj dol, letos mi žal ni uspelo, ampak spet bo čas, ko bomo prišli tu. Govorimo zdaj tukaj o pohodu 14, ker ta je ena stvar, en pohod izmed mnogih, ki jih obiskujemo tukaj. Važno je, da vemo, da se spominjamo na ta čas, da so ti ljudje, ko so tukaj, umirali za dan, za današnjo svobodo, da jih mi še spoštujemo. Bili smo na Osankarici, gremo na pohod v Dražgoše. To so vse svetle točke v naši zgodovini, kajti brez teh ne bi bilo danes ne Slovenije, tudi ne naše Avstrije, tudi ne naše manjšine, kajti zdaj počasi se pri nas tudi prebujajo vlast, vlade in pripoznavajo tudi partizanski boj. To je za nas velik uspeh in temu imamo se zahvaliti predvsem študentom, tudi zgodovinarjem, da so na tem tekočem in da nas potem oziro podpirajo. Jaz bi želela še naprej lep dan in pozdrav iz naše organizacije Zveze koroških partizanov. Hvala lepa. Zdaj smo pogledali s konci. Iz spoštovanja do vas tri liste, ki smo napisali nekaj toliko dano. Pred 50 leti smo mladi vaško občino organizirali 9. februarja 1974 prvi tridnevni pohod v poteh 14. divizija. Na pohod nas ni nihče silil leta 1974. Na pohod nas nihče ne silil leta 2024. Na pohod nas nihče ni silil vsa leta v mes, ko smo šli na pohod, da uživamo v lepotah narave, da se družimo s prijaznimi kozijanskimi ljudmi in da na najbolj razumljiv način izkažemo spoštovanje in zahvalo borcem 14. divizije, ki je imela, ki je med štajerskimi ljudmi najbolj priljubljena partizanska enota. Teh letih je na pohodu sodelovalo preko 5000 pohodnikov, kar je svojevrstni fenomen. V spomin na 80-letnico prihoda 14. v te kraje in 50-letnico organiziranih pohodov po njenih poteh smo v sredo odprli v Vaškem muzeju spominsko razstavo. Vabim vas v ogledu te razstave, ki bo odprta do obdelavnikih do 10. marca. Lahko si jo pa tudi danes po tej svečanosti greste ogledati, pa ne dogovorjeno tako. Vsem pohodnikom in privežencem današnje svečanosti se lepo zahvaljujem za sodelovanje pri ohranjanju spomina na 14. divizijo, na partizane, na narodno-svobodilni boj in na Rdečo zvezdo. Posebna zahvala pa gre Slovenski vojski iz Celjske vojašnice za logistično podporo in za sodelovanje vojakov počasnih straži na današnjih bojevih. Hvala pa Lahoščakom in članom slovenskih partizanskih enot. S takšnimi mislimi, ko spet naj preskočil, lahko povajno zaključimo in si rečemo samo, nas vidimo prihodnje leto spet v Dražnici. Hvala lepa.